sedaj počasi začnemo. Harmonikarke, harmonikarje smo pripravljeni, a ne? Kje smo? Smo pripravljeni? Ja, a smo še tle, smo. Tekmovanje začenjamo s tretjo skupino harmonikarjev v starosti od 16 do 45 let. In današnje tekmovanje bo otvoril David Grahek, ki ga vabim na oder. David je star, dobrih 19 let, prihaja iz Ljubljane. Danes pa se nam bo predstavil skladbo Slavka in Bilka Avsenika z naslovom Po trgatvi. David, ko boš pripravljen, izvoli. Če reče to, da naj se naslednji pripravi Rok Travon. Rok, dobrodošel tudi vnaprej. Rok je torej, kot rečeno, star dobrih 22 let, prihaja iz Luž pri Visoko. Danes pa se nam bo predstavil skladbo Klemna Rošarja, Alpska dežela. Naslednji pa naj se pripravi Primož Gnidovec. Thank you.
Hvala lepa, Rok. Na oder pa vabim Primoža Gnidovca. Tudi Primoža se spomnimo iz zelo uspešnih nastopov tukaj v Besnici. Primož je star 18 let, prihaja iz Pivke pri Naklem. Danes pa se nam bo predstavil skladbo Davida Rosa Holiday for Strings. Naslednji pa naj se pripravi Matej Logar. Thank you.
Hvala lepa, Primož. Na oder pa že vabim Logar Mateja. Logar je star 25 let, prihaja pa iz Šenčurja. Danes pa se nam bo predstavil skladbo Tineta Lesjaka s harmoniko Na preži. Potem pa bomo nadaljevali, to je, Matej zaključuje to skupino, nadaljevali pa bomo skupino harmonikarjev do 12 let, tako da se pripravi Pija Drinovec. Thank you.